Lahko rečem, da je gospa Natalija Planinc izjemna ženska. Poznam jo že 20 let. S knjižnico je sodelovala kot pedagoški vodja vrtca Mornarček v Piranu, kasneje kot vodja Dnevov evropske kulturne dediščine, kot vodja študijskih krožkov. Natalijo lahko srečamo vsak dan na Tartinijevem trgu, kako pogumno korači. Vedno je polna idej in ustvarjalnih načrtov za prihodnost. Piran kot staro kulturno-zgodovinsko mesto je nedvomno pravi kraj in priložnost za nekoga, ki se že skoraj vse življenje ukvarja z ohranjanjem kulturne dediščine. Jaz sem že pred upokojitvijo, bom rekla kar 5 let prej, razmišljala, kaj bom počela, ko bom vstopila v tretje življenjsko obdobje. In tako sem se udeležila usposabljanja za vodjo in mentorja študijskih krožkov. Študijske krožke restauratorstva sva pričela z gospodom Poldetom, mojstrom restauratorstva, ki je delal več let v Pomorskem muzeju Sergeja Mašera. Povpraševanje je bilo takšno, da sva v 2 letih izpeljala skupaj kar 5 študijskih krožkov. In ker so člani želeli nadaljevati z delom, smo potem ustanovili društvo Unbot, kjer se potem učimo še drugih znanj. Gospa Natalija je v tem kraju in širše uspela združiti multikulturno in medgeneracijsko življenje tega mesta. V našem društvu so k sreči takšni člani, ki so se kalili prej skoraj vsi v študijskih krožkih, da se krepko zavedamo, da moramo ta vedenja in znanja prenašati tudi na mlajše. Poleg tega organiziramo tudi kar precej prostovoljnih dejavnosti, tako ob praznovanju svetega Jurija, ko skupaj z mladimi okrasimo mesto in poskrbimo za praznično vzdušje. Brez gospe Natalije Planinc si skoraj da ne moremo zamisliti nobene prireditve v naši občini. Seveda ne samo nje, tudi njenega društva, ki je dejansko duša tega mesta. Danes slišimo, da so upokojenci strošek za državo, toda gospa Natalija je živ dokaz, da temu ni tako. Se je njena prisotnost, njeno delovanje prinaša veliko dodano vrednost našemu okolju.